Župan Fištravec je imel končno čas tudi za novinarje. Težave slovenskega podjetja v Srbiji. Bo mariborskim nogometašem uspel preboj v Ligo prvakov. Pozdravljeni. Mariborski župan Andrej Fištravec se je danes pred mediji prvič odzval na kazenske ovadbe. Spomnimo, državno tožilstvo je proti trem odgovornim osebam mariborske občine vložilo ovadbo zaradi spornega kadrovanja v občinski upravi. Spregovoril je tudi o, po mnenju Liste za pravičnost in razvoj, sporni pogodbi z mestnim svetnikom Andrejem Verličem. Na uro določeni smo se predstavniki medijskih hiš zvrstili v prostorih mariborskega župana Fištravca. Ta pa je na to podal le izjavo, brez možnosti dodatnih vprašanj. Najprej je zanikal navedbe v ovadbi tožilstva. Trdi, da nikomor ni omogočil pridobitve protipravne premoženske koristi. Podjemne pogodbe pa so po njegovem del občinske uprave že dolga leta. Nihče s pogodbo pa nima prevelikih pooblastil. Zadnja beseda je beseda župana, to je jasno. Tako da podjemne pogodbe niso narejene za to, da bi nekdo drug namesto mene odločil. Fištravec trdi, da ni sporna niti podjemna pogodba z mestnim svetnikom in poveljnikom civilne zaščite Andrejem Verličem, organizaciji pomoči in srečanja gospodarstvenikov mesta Kraljevo. Za sodelovanje z njim so se odločili po priporočilih in njegovih kompetencah. Gospod Verlič ima dolgoletne stike z Kraljevom, pozna lokalno okolje, politično kulturo, socialne, kulturne in tak naprej. In smo to pogodbo sklenili z njim. Sicer pa je Fištravec za nerazumno označil odločitev dopisne seje za 3-milijonsko zadolžitev za potrebe obnove vrtcev in šol ter cest in začete gradnje nove fiziatrije. Čeprav so zadolžitev svetniki na proračunski seji potrdili, so zdaj svetniki SDS, Kanglerjeve županove liste in LPR zadolžitev zavrnili. Pretekli teden smo poročali, da je Lista za pravičnost in razvoj začela tudi zbirati podpise volivcev za razpise referenduma o tako imenovanem davku na deževnico. Prepričani so namreč, da odlok, s katerim bo občina zaračunavala odvajanje padavinske vode, prinaša le bogatenje Nigrada. Vodstvo občine so tako pred dnevi že predali pobudo za začetek postopka za razpis svetovalnega referenduma. Skupaj s 500 podpisi občanov in pričakovali, da ga bo župan razpisal hkrati z lokalnimi volitvami. A na mariborski občini so danes potrdili, da je vloga nedopustna in neskladna z zakonodajo, kar je potrdila tudi služba za lokalno samoupravo. Svetovalni referendum je v bistvu instrument, s katerim organ, ki odloča, želi preveriti na terenu, torej med volivci, kaj mislijo o določeni zadevi. Zato tudi potem ta organ ni vezan na rezultate tega svetovalnega referenduma, ne? Zaradi tega, ker gre v bistvu za preverjanje, bomo temu rekli, klime ozračja. Tako da ta zadeva je zdaj v tej fazi, da mestna uprava v bistvu pripravlja odgovor za vložnika, ki ga je podpisal tudi župan in ga posredujemo danes gospodu Stojanu Averju, da je takšna zahteva nedopustna. V slovenskih novicah pa znova o aktualnem političnem dogajanju na državni ravni. Člani mandatno-volilne komisije državnega zbora so se sestali na nujni seji, ker so v stranki SDS predlagali, da se točka o prenehanju mandata poslanca Janeza Janše umakne z dnevnega reda, je komisija najprej odločala o umiku omenjene točke. S 13 glasovi proti in enim glasom za so predlog SDS zavrnili. Tako so razpravljali o prenehanju poslanskega mandata Janši, ki prestaja 2-letno zaporno kazen. Člani komisije so se odločili, da danes o tem še ne bodo glasovali. Odločili bodo drugič, se želijo pred odločitvijo pridobiti nova pravna mnenja. Pred državnim zborom pa se ob začetku seje mandatno-volilne komisije zbrala peščica protestnikov, ki menijo, da pravnomočno obsojeni Janez Janša ne sodi v parlament in da bi mu mandat morali oduzeti. Predstavniki odbora 2014, ki si prizadevajo za izpustitev Janše iz zapora, pa so kot vsak dan popoldne protestirali pred sodiščem. Tudi župan Ptuja, dr. Štefan Čelan, bo na oktobrskih lokalnih volitvah znova kandidiral. Po 3 mandatih računa še na enega. Na jesenske volitve se podaja z listo župana dr. Štefana Čelana, na kateri ne bi bili večinoma novi, s politiko neobremenjeni obrazi. Obljubljajo, da kandidati na listi obvladujejo najširše področje znanj, s katerimi bodo Ptuju lahko pomagali ustvariti zgodbo o uspehu.
So pa z letošnjo proizvodnjo električne energije več kot zadovoljni v Dravskih elektrarnah, kjer upravljajo z 8 hidroelektrarnami na reki Dravi, s 3 malimi hidroelektrarnami in 4 sončnimi elektrarnami. Če se ljudje jezimo zaradi dežja, so takšni vremenski pogoji še kako dobrodošli za proizvajalce električne energije, ki so odvisni od vodnih pritokov. V Dravskih elektrarnah ocenjujejo, da bo letošnje leto celo rekordno. Samo za Dravske elektrarne, če povem, smo nekje sedaj na 150% izpolnitve letnega načrta, tako da na Dravske elektrarne celo pričakujemo, da bomo konec avgusta oziroma prve dni septembra že izpolnili letni načrt proizvodnje. In glede na trend naprej, pričakujemo letos rekordno proizvodnjo. Do sedaj je bilo rekordno leto 2009, ampak mislim, da bo še letos še prekoslo to leto. Stečajni upraviteljici Vinaga Brigiti Kraljič je uspelo v enoletni najem oddati del premoženja tudi staro vinsko klet v mestnem jedru. Ime novega najemnika pred uradnim podpisom pogodbe ni želela razkriti. Sicer je v otvoritvenem poročilu premoženje, ki ga bo skušala prodati v celoti, ocenila na kar 13 milijonov evrov. Poleg stare kleti v središču mesta bo imel najemnik na voljo tudi novo klet v Košakih. Vinograde v Svečini in gospodarsko poslopje v Krčevini. Pogodba bo po predvidevanjih upraviteljice podpisana najkasneje do konca avgusta. Kraljičeva se sicer še vedno zauzema za prodajo premoženja v celoti. Ideja je dobra, je prepričan Danilo Flakus. Če bojo vsi ti vinogradi, ki so zdaj še v lasti Vinaga, propadli okrog Maribora, je to... Mislim, da je ena mala katastrofa, kajti, ne vem, radi bi pridobili turiste, radi bi ljudem kaj pokazali. Če ji prodaja celote ne bo uspela, bo premoženje poskušala prodati v 2 smiselnih sklopih. Vinak ima v lasti preko 6 zemljišč in nepremičnin. Tržna vrednost je ocenjena na skoraj 13 milijonov evrov. Vprašanje je, koliko bo upraviteljica uspela iztržiti. V primeru, da zemljišča niso obdelana, se lahko njihova vrednost hitro prepolovi. Le polovico od skupno 73 hektarjev nasadov in vinogradov je uspelo dati v najem. Preostalo polovico obdeluje Vinak sam. Približno 18 hektarjev vinogrado so najeli tudi v kleti Dveri Pax. Nujna dela so bila upravljena, tako da smo mi potem pa začeli z bistvo bolj z škropljenjem, z uravnavanjem. Zdaj trenutno poteka bistvo vršičkanje, očega komulčenje. Še zdaleč pa niso vsi vinogradi v odličnem stanju. Največ preglavic povzroča obilica dežja in posledično bolezni. Najhuje je na piramidi, ocenjuje Kraljičeva, kjer vsa potrebna škropljenja niso bila opravljena. Od junija zanje skrbi Snaga. V teh dneh se povezujejo trsi, pregled grozdja je, nekaj je bolanega, nekaj je gnilega zaradi obilice dežja. Kot sem že omenil, vinograd je v relativno slabem stanju, tako da se zna zgoditi, da bo še 2-3 leta potrebno, da bo, bi rekel, obrodil v polni meri. In prav škropljenju bodo upravljavci vinogradov v avgustu namenili največ pozornosti, predvsem manj pa mulčenju. Pogled na Vinagove vinograde zato še naprej ne bo najlepši. Zdaj pa o težavah slovenske družbe v tujini. Hčerinsko podjetje invalidskega podjetja Bodočnosti v Mladenovcu v Srbiji je dobesedno po vojaško zavzel najemnik, ki se mu je iztekla pogodba. Po tednu se direktorica Bodočnosti še vedno bojuje za lastnino, ki pa je dejansko v lasti Republike Slovenije. 1. avgusta zvečer se je v podjetju Mladenovcu odvijala prava drama, pove direktorica, ki ne more razumeti, da se to dogaja v državi, ki si želi v Evropsko unijo. Nam je v bistvu v terorističnem napadu, bi skoraj lahko človek tak rekel, 20 nepoznanih oseb preskočilo ograjo, vrglo ven varnostnike, vrglo ven moje zaposlene in dobesedno zavzelo firmo. Šlo naj bi za lastnika Ozmoteka, najemnika, ki mu je potekla pogodba in bi se zaradi prodaje hčerinskega podjetja Bodočnosti moral izseliti. Zdaj pa je ograjo obdal z vojaškim maskirnim platnom, postavil stražo ter izobesil celo ameriško zastavo. Z napisom, da so podjetje zavzeli po odloku srbskega ministrstva za obrambo, pa prepoveduje vstop dejanskim lastnikom. Moji delavci so lahko iz prostora odnesli samo svoje osebne torbice in svojo osebno prtljago. V prostorih so ostale vse štempiljke, vsa dokumentacija, vse
v bistvu desetletno obdobje, vsa dokumentacija iz desetletnega obdobja, ki je zdaj na razpolaganje tem nasilnežem. Podjetje se razteza kar na 17 tisoč kvadratnih metri. Bodočnost pa ga je kupilo leta 2003, se so želeli skupaj z danes že propadlo industrijo usnja vrtnika vzpostaviti proizvodnjo. Ker jim ni uspelo, so prostore oddali v najem, zdaj pa ga za primerno ceno želijo prodati. Tudi lastnik Ozmoteka je sprva ponujal 700 tisoč evrov, zdaj pa ga očitno želi kar za ston. Premoženje tujih držav, celo članice Evropske unije, več v tej državi ni varno. Potem je to res zaskrbljujoče. Potem bi moralo to biti zaskrbljujoče tako za Republiko Srbijo, ki to že 5 dni dopušča. Čeprav so takoj obvestili tamkajšnjo policijsko postajo ter vložili tožbi, podjetje ostaja v rokah nasilnih prevzemnikov. Jedan postupak je radi smetanje poseda sa privremenom merom, postupak koji je po svojoj prirodi hitan, i drugi postupak jeste radi iseljenja i predaje u državinu vlastniku budućnosti. Sodišče v Mladenovcu bo v tožbi odločalo v ponedeljek, na policiji pa odgovarjajo, da brez sodnega naloga ne morejo ukrepati. Nazaj v Slovenijo. Pred skoraj letom dni je vlada potrdila program spodbujanja konkurenčnosti Maribora širšo okolico, s katerim je za ohranjanje obstoječih in spodbujanje novih delovnih mest do leta 2018 namenila 32 milijonov evrov. Doslej je bil v okviru programa objavljen le en razpis za večje investicije. Danes pa so v uradnem listu končno objavili novega, ki bo pomagal znižati stroške predvsem manjšim podjetjem. Če ste lastnik manjšega podjetja, samostojni podjetnik ali vodite zavod, se lahko od danes prijavite na nov razpis v okviru programa spodbujanja konkurenčnosti. Razpis je namenjen malim, mikro in srednje velikim podjetjem iz problemskega področja, se pravi 9 občin, Maribor in okoliške občine. Na razpis lahko prijavijo podjetja s krediti za subvencije obrestne mere. Subvencija obrestne mere znaša 50% teh kreditov. Podjetje se prijavi, izpolni obrazce, ki bojo na voljo na spletni strani mra.si, torej od naše agencije in pa tudi od regionalne razvojne agencije Koroška. Potem bo komisija pregledala upravičenost. Mi načrtujemo, da bi še ta sredstva potem dobili, ti, ki bojo izbrani, ki bojo dobili pozitivne kljukice, da bojo še letos dobili prejeli ta sredstva. Prednost imajo podjetja, ki zaposlujejo ali ohranjajo delovna mesta, podjetja z področja industrije in tista, ki imajo status socialnega podjetja. Sedež pa morajo imeti v eni od 9 štajerskih ali koroških občin z najvišjo brezposelnostjo. To je del prihodnosti za del populacije, ker za SP imate vi biti podjetni. Ne? Zdaj, vsak človek skozi socializacijo, skozi družino, enostavno se ni razvil na tak način, da bi sam ustvaril lastno delovno mesto. Potrebuje delovno mesto, ker bo pa lahko dobro delal. Za subvencije bo v okviru razpisa na voljo 1,7 milijona evrov. Podjetja pa bodo lahko pridobila od 2000 do 35 tisoč evrov subvencije. Poglejmo še na Koroško. V bolnišnici Slovenj Gradec se je oglasilo še nekaj bolnikov s prebavnimi težavami, za katere zdravniki sumijo, da gre za okužbo salmonelo. Vsi so se namreč prehranjevali v istem lokalu v okolici Slovenjgradca. Po inšpekcijskem pregledu so lastniku naročili, da mora prenehati strežbo hrane. Ker tega ni storil, so kuhinjo zapečatili. Restauracija Salun je izjemno priljubljen lokal na Koroškem, kamor pogosto prihajajo tudi sosedje Avstrijci. Ob koncih tedna postrežejo do 2000 porcij hrane, a inšpekcijski nadzor je pokazal številne nepravilnosti. Ugotovili smo teže kršitve na področju higiene in varnosti živil. Prvič, živila, ki so bila v tem obratu, za njih ni nosilec dejavnosti mogel predložiti sledljivosti. Druga komponenta je bila ta, da so higienske razmere pod predpisanim minimumom. Torej, razmere v sami kuhinji in razmere glede zdravja oseb tudi niso raziskane. Že včeraj so lastniku ustno prepovedali pripravo hrane, danes so kuhinjo zapečatili inšpektori. Vzrok nadzora je sum na salmonelo. Po dosedaj izbranih podatkih vemo, da je zbolelo več kot 10 ljudi, za katere je pravzaprav skupna točka uživanje hrane v tej isti restauraciji. V slovenjgraški bolnišnici se trenutno zdravijo 3 oboleli.
Salmonela je v bistvu lahko precej nevarna bakterija, gre namreč za kar precej prizadetost same klinične slike z bolečinami v trebuhu, napenjanjem, visoko temperaturo, driskami in seveda veliko izgubo tekočine. Uradno izvora salmonele v tej restavraciji sicer še niso potrdili. Rezultati analiz bodo znani prihodnji teden, lokal ostaje odprt, hrano pa bodo ponovno lahko stregli, ko bodo odpravili vse nepravilnosti in bodo pristojni ugotovili, da je ta varna. Pri kulturi smo. Umetnostna galerija Maribor v sodelovanju z Mariborsko kolesarsko mrežo že nekaj časa pripravlja kolesarsko umetnostne ture, na katerih lahko Mariborčani bolje spoznavajo kulturne in umetnostno-zgodovinske točke mesta. Hkrati naredijo nekaj dobrega tudi za svoje zdravje. Tokrat so se s kolesi podali na pot Forma Vive. Prvi izletniki v popolni kolesarski opravi, ali pa tudi ne, se zbirajo pred stavbo umetnostne galerije Maribor. Nič kaj pametnega se ne dogaja v Mariboru, pa dopade se mi je, da je to proti večeru, ko imam pač čas, pa se lahko dobro voščem. Pa nekaj novega bom zvedel svoje, ne? Prvo, kot prvo, da spoznamo malo Maribor v tistem delu, njihovo zgodovino, naprimer umetnost, ker se bomo ustavljali pa je pri določenih kipih, pa to izvor tega. Vse to nas zanima. Danes se bomo sprehodili, oziroma se preučujem, bomo kolesarili po poti, kjer se bomo ostavljali ob delih, ki so nastali v okviru umetniškega simpozija Forme Vive v drugi polovici prejšnjega stoletja. Tako, kolesarsko umetniška oprema je nared in pripravljeni smo za kolesarsko umetnostno avanturo. Ta se bo začela s Forma Vivo Slavka Tihca v mestnem parku. Gremo! Eksperimentiral z materiali in tudi delal z betonom in kovino, pa plastiko in seveda še z drugimi netipičnimi kiparskimi materiali. Naslednja postojanka, Forma Viva Janeza Bolke. Za njo se je treba ozreti v zrak. Sledi z erotičnostjo zaznamovana Forma Viva pred ekonomsko-poslovno fakulteto. Da pa ne bo izlet zgolj kulturno poučen, še beseda o kolesarski varnosti. Glavno pravilo je, da se držimo skupaj. To pomeni, da če nas je več, kolesarimo na ta način, da se držimo v eni koloni, da ne presekamo, da ne spustimo kakšnega avtomobila zmes. V naslednjih tovrstnih izletih v mesecu avgustu se bodo med drugim lotili še spomenikov znanih osebnosti in spomenikov NOB. V pregledu novic tujine pa najprej o epidemiji ebole, ki predstavlja nevarnost mednarodnih razsežnosti. Svetovna zdravstvena organizacija je zaradi epidemije ebole, ki od začetka leta pustoši po zahodu Afrike in je terjala že skoraj 1000 življenj, razglasila mednarodne izredne razmere na področju javnega zdravja. Ta odločitev organizacije omogoča, da sedaj po vsem svetu razglasi mednarodno pravno zavezojoča zdravstvena pravila s ciljem zajezitve epidemije nevarnega virusa. Med drugim so možni ukrepi karantene, kot so zaprtje meja, ter omejitve mednarodnih potovanj. Ameriški predsednik Barack Obama je dal zeleno luč za merjene zračne napade za zaščito ameriških interesov in iraškega prebivalstva pred nasiljem islamske države Iraka in Levanta. Obama je hkrati odobril odmetavanje hrane in vode ljudem, ki so se pred nasiljem sunitskih skrajnežev zatekli na goro Šindžar iz istoimenskega mesta. Gre za kristjane in pripadnike kurdske etnične skupine jazidov. Predtem se je v New Yorku sestal Varnostni svet Združenih narodov in pozval svet naj pomaga iraški vladi. Družbeno podjetje Facebook želi dodatno zavarovati svojih 1,3 milijarde rednih mesečnih uporabnikov in se je zato odločilo za nakup podjetja iz Palo Alta v Kaliforniji PrivateCore, ki se ukvarja z zaščito podatkovnih centrov in strežnikov. Cena prevzema še ni znana. V zadnjem letu dni so hekerji vdrli in kradli podatke iz sistemov trgovine Target in spletne trgovine eBay. Facebook pa zato želi bolje zavarovati podatke svojih strank. Še vreme, tudi jutri bo večinoma sončno, verjetnost vročinskih neviht bo majhna. Pihati bo začel jugozahodni veter. V nedeljo bo predvsem v zahodnih krajih občasno nekaj več oblačnosti, sicer bo dokaj sončno. V ponedeljek bo v južni in vzhodni Sloveniji večji del dneva še sončno in vroče, drugod bo popoldne oblačnost naraščala.
Proti večeru se bodo od severozahoda začele pojavljati plohe in nevihte, ki bodo v noči na torek zajele večji del Slovenije. To je bil petkov dnevni klip, konec tedna vam želimo, jutri pa vabljeni tudi k ogledu preglednika s pomembnejšimi dogodki tega tedna. Nasvidenje.